pravljica, v kateri različne živali nudijo dom ena drugi. Če je prostor za enega, se zmeraj najde še kakšen kotiček za prijatelja. Pravljica pa gre tako. Dedek je šel na sprehod po gozdu. Za njim je tekel psiček. Nekje med potjo je dedek izgubil toplo, mehko rokavičko. Teče mimo mala miška, zagleda izgubljeno rokavičko, zleze vanjo in reče: "O, to bo domek moj, joj, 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 joj." Takoj na to priskaklja, skak, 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 žaba in vpraša: "Kdo stanuje v tej lepi in topli rokavički?" "Jaz, mala miška, kdo si pa ti?" "Jaz sem žabica skokica, rabim zavetje, vzemi še mene k sebi." Kar pridi žabica skokica, tako sta se obe naselili v topli, mehki rokavički. Mimo priskaklja zajček, zagleda rokavičko, potrka in vpraša: "Kdo stanuje v rokavički?" "Jaz, mala miška in žabica skokica, kdo si pa ti?" "Jaz sem zajček dolgouhec, pa sprejmete še mene k sebi." Ah, kar pridi, zajček dolgouhec. Zdaj so že trije domovali v mehki, topli in skoraj da premajhni rokavički. Priteče lisica, zagleda rokavičko, jo povleče te vpraša: "Kdo stanuje v rokavički?" "Jaz, mala miška, žabica skokica in zajček dolgouhec." "Kdo si pa ti?" "Jaz sem lisica zvito repka." "Sprejmite še mene k sebi." Ah, kar pridi lisica zvito repka. Zdaj so že štirje stanovali v rokavički, tesno jim je že bilo. Pridrja volk, ustavi se pred rokavičko, zarenči ter vpraša: "Kdo stanuje v rokavički?" "Jaz, mala miška, žabica skokica, zajček dolgouhec in lisica zvito repka." "Kdo si pa ti?" "Jaz sem volk požeruh, sprejmite še mene." A kar pridi, prijatelj. In zleze volk na trpano rokavičko. Zdaj jih je že pet. Kar jo primaha marjasec, zagleda rokavičko in prisloni svoj rilec na njo. "Kdo stanuje v rokavički?" "Jaz, mala miška, žabica skokica, zajček dolgouhec, lisica zvito repka in volk požeruh." "Kdo si pa ti?" "Jaz sem marjasec dolgorilec, vzamite še mene k sebi." Oh, prava pokora, vsak bi rad tu rokavičko. Se ne boš mogel noter, zelo tesno je tukaj." "Ha, bože kako, kar pustite me." "No, naj bo, poskusi." Še marjasec je zlezel v rokavičko. Zdaj jih je bilo že šest. Tako so bili na tesnem, da se niti ga niti niso mogli. Nenadoma so okrog rokavičke začele pokati veje. Iz gošče je prilomastil medved in zarjovel: "Kdo stanuje v rokavički?" "Jaz, mala miška, žabica skokica, zajček dolgouhec, lisica zvito repka, volk požeruh in marjasec dolgorilec. Kdo si pa ti?" "Nekam precej vas je. Jaz sem medved kosmatinec, sprejmite še mene k sebi." "Ah, kako neki, prijatelj, se smo že mi hudo na tesnem." "Bože kako." "No, pa zlezi, ampak previdno." Zdaj je še medved zlezel v rokavičko. Bilo jih je sedem in rokavička je bila natlačena, da je kar pokala po šivi. Bilo jim je toplo, a tesno. Medtem si je doma dedek hotel natakniti še drugo rokavičko. Išče, išče, rokavičke nikje. Obrnil se je in se vrnil v gost, da bi jo poiskal. Psiček je stekel naprej, teče, teče in vidi. Rokavička leži na tleh in miga, kakor da je živa. Psiček pa jo nalaja.
živali v rokavički so se močno prestrašile, hitro planile iz rokavičke in stekle po gozdu, da so se jim kar pete bliskale. Dedek je počasi prišel za njim in zagledal svojo rokavičko. O, kako je bil vesel! Spravil je v žep in nikoli ni izvedel, kaj se je zgodilo med tem. Poslušali ste ukrajinsko ljudsko pravljico Rokavička. Ah, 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 ah!